Danes sem spoznal Patricijo. Patricija ni samo čudovita oseba, ampak tudi ena najboljših pevk, kar sem jih kdaj slišal. Danes je družinsko srečanje komotarjev. Pridejo z celega sveta, no v bistvu pridemo večinoma iz Evrope, ampak en pa pride tudi iz Amerike. Tako razgleda, ko se komotarji dobimo. Hvala, da ste prišli iz vseh koncev in krajev. Veliko nas je tukaj, ampak niti približni niso prišli vsi. Manjka še kup ljudi iz Amerike, pa kup ljudi iz Švice, pa še kaj bi se najdel. Ko pogledamo v bodočnost, jaz hočem, da bi se naprej zbirali. Pa ajde, ne bom vas preveč dolgo času z družinskim srečanjem, lahko pa pokažem, kako je Slovenija lepa. Lej to, no. A ja, pa če koga zanima, kje sem bil? Na Križni gori. A to pa že svojo žogo? To je moj stric Toni. Toni, reč živjo. Živjo, veste kaj, jaz sem resnega stric, ampak jaz živim v New Yorku in sem zdaj tukaj na obisku in praznujemo družinsko srečanje in sem zelo ponosen na mojega nečaka. A vidiš tole kravo, ki poje? Tako na ta prvi pogled je kar cute. Pol je pa z vsako sekundo malo bolj creepy. Dio! Ure po noč, mi smo doma. Vem, da bo tale vlog malo kratek, pa ne vem, če bo sploh kaj smešen. Vem pa tudi, da bo tale teden, ki prehaja, dost eksploziven, kar se tiče avtomobilov. A vam dam kakšen hint? Dva različna RS-a. En se poslavlja, en je pa šele prišel. Zraven bo pa štrene mešil še en M. Jaz tako mi čakam. Zdravo, mojte, da je zločila vsega.